Eno leto nazaj sva z Nežo spali v proizvodni, živeli v proizvodni in tudi predstavljati nisva upali kaj tazga, sploh sanjati se nisva upali kaj tazga. Ker sva se res odločili, da bova 100% vse, ampak res vse, kar mava, uložili v La Popsi. In če pogledaš iz druge strani, je za čist popolnoma vse, kar se lotaš, potreben svoj čas. Ker na koncu sploh ni tako važen, kdo verjame vate, važen je, da ti verjameš vase in v svoje sanje. Sezona oddaje Štarte Slovenije je zaključena. Zmagovalni produkt pa sta ustvarili podjetnici Neža Mlakar in Karen Meze. Zdaj se zanjo začenja zares. Zato je pa potreben ogromen enega žrtvovanja, ki se v bistvu sploh ne vidi. Vidi se sam tist uspeh in točno tako, kot pravijo, da uspeš čez noč na 5 let podlage. To je to. Eno leto je mim, jaz sem na Cresu, Neža je na Pagu in očitno je bil tudi za to potreben svoj čas, ampak se je splačal. Kje so kopalke? Vzam pa gremo dol. Kopalke vzami. Moš pa to dobo, ajde, peti kopalke vzeti. Kaj ti je tati Lika rekel? Aj, to je moje. Moje, tvoje je v redu, ajde, petam po kopalke. To bo dol daš. Bom dol da, v redu, pet po kopalke. To je naša pot do morja. Zdaj gremo lahko se kopat. Ne. To je to. Pa mamico, hiter po šplici. Počutim se kot v avtopralnici. Jaz nisem torta. Ja, si. Ne. Tam se kaj enako bila. Ne, ona, kaj je že mula. Miha? Ja. Aj, lažje v službi ali na dopustu? Službi. Okej, ko mi čakaš, da greš nazaj? Ja. Pogrešam se odlet. Pogrešaš, a? Ja, na Popsi. Pogrešam. Pogrešaš na Popsi? Na polno. Še ti? Ja. Še ti pogrešaš na Popsi? Ja. A gremo kar v službo? Ja. Mi imamo tako dobro službo, da sploh na dopust ne rabimo hoditi, a ne? Ja, ne. Ne. V glavnem, ne vem, a se to sam nam dogaja? Ali imate vsi toliko sabo za na plažo? Drugi. Ja. Kaj misliš, da se mi kaj smilaš? Kaj? En večer, pred zaden večer mora iti do mesta. Kaj spakiral, gor levo, ama roka. Ni v redu. Ni ne. Ne.